svečani poroki v Beogradu sta se mlado poročenca kralj Aleksander in kraljica Marija 9. junija 1922. leta odpeljala z vlakom na poročno potovanje na Bled. Na postaji Bled jezero so jugoslovanski vladarski par pričakali domači veljaki in general Rudolf Maister. Mladoporočencema sta pred dvorcem na Mlinem kmeta Vinko Jan iz Gornji Gori in Alojzij Paplar postavila šrango iz vrvi, spletene iz cvetja, ki sta jo držala gorjanca Jakob Kocjančič in Joža Zajc. Kralj je spil z njimi kozarec vina in se tako odkupil, da so ga kmetje spustili v dvorec. Ves Bled je bil svečano okrašen, ob lunenem svitu pa so na jezeru priredili peniško noč, na grajski skali pa sta se daleč naokrog bleščali veliki žareči črki A in M.